Ja, vse smo tako rekoč že opomnili število, tisti, ki smo prijavili, že bili pričakovani. In vas jaz vse prav tako pozdravljam, tekmovalce, sodelavce, obiskovalce. Par besed mi dovolite za uvod. Jaz bi današnje tekmovanje označila za pionirski dogodek. Zato, ker prvič v znanju maternega jezika tekmujejo odrasli, ki so že zapustili šolske klopi, niso pa pozabili zanimanja za jezik in si še vedno želijo izvedeti kaj novega ali pa preveriti svoje znanje. Tako so se mnogi vedoželjneži zbirali na delavnicah Dajmo priložnost Sloveniji. To je pod vpisom vlade. Te delavnice so v zadnjem letu potekale po številnih slovenskih krajih in so poleg predavanja in okrogle mize, to se pravi debata o slovenskem jeziku, vsebovale tudi kratek pisni anonimni preizkus iz praktičnega znanja slovenskega jezika, slovnice, pravopisa, stilistike. Najboljši na teh lokalnih tekmovanjih so dobili priznanje Slovenskega društva Slovenije Všeček za slovenščino. Torej, tisti, ki danes tekmujete tukaj, ste jagodni izbor vseh srečanj. Najpogumnejši. Če bi se prijavili vsi dobitniki priznanj, bi vas bilo gotovo trikrat več. In če bi prišli vsi udeleženci, pa najmanj 10-krat toliko. Zamisli za to vrstne delavnice, preizkuse in današnjo piramidno sklepno prireditev je potrebovalo več razlogov. Dejstvo je, da Slovenci radi tekmujemo. V kuhanju, v gasilskih veščinah, v vožnji s traktorjem, v še kakšnih bolj, bi rekli, bizarnih dejavnostih. In zakaj torej ne bi tekmovali tudi v znanju slovenščine? Potem je tu dejstvo, da se Slovenci živo zanimamo za svoj jezik, da smo občutljivi na jezikovno podobo v javnosti in kritični do jezikovnih napak, ki jih opazimo, in smo pripravljeni se tudi javno oglašati takrat, kadar nas kaj zmoti. Zato je pač smiselno ponuditi priložnost vsem jezikovnim uporabnikom, da na posebnih srečanjih v živem analognem medsebojnem stiku spregovorijo o svojih pogledih na jezik, preizkusijo svoje znanje in dobijo strokovne povratne informacije. No, ta potreba, ki se je pokazala na terenu, je povezana z idejo o ponudbi. V Slavističnem društvu Slovenije je namreč nakopičenega veliko takega znanja, ki ga je mogoče s pridom ponuditi v širše okolje in zbrati zainteresirane v zanimive oblike druženja ob temah slovenskega jezika. No, pobuda je prišla tudi iz tujine. Že dolgo vem za francosko tekmovanje v nareku nacionalnega pomena. Lahko se odreži torkoli in tam zmagati je prestižno. Zdaj so razširili to prav v teden frankofonije. Oblik tekmovanj je veliko, no tako da tam cel teden tekmujejo v veščinah svoje materinščine. Mi bi želeli, da bi tudi naše tekmovanje dobilo širšo prepoznavnost in veljavo. Da bi to prvo pionirsko tekmovanje ne bilo tudi edinstveno. Zato bomo še naprej pripravljali ogrevanja na prireditvah Dajmo priložnost slovenščini,
na kateri se bo mogoče kvalificirati za naslednje vseslovensko tekmovanje, predvidoma čez 2 leti v Novem mestu. Zdaj nas dela malo in pretežno na etični pogoj. Vsem, ki ste sodelovali pri pripravah, kakorkoli se zahvalijo. Na državni in mestni ravni nismo bili uspešni s prošnjami za sofinanciranje, zavrnili so nas zaradi banalnih proceduralnih napak, da vsebine sploh prišli niso. Zato smo toliko bolj hvaležni za materialni prispevek založbi Roku Splet, pa Škrabčevi ustanovi, Mestni knjižnici Ljubljana in Trubarjevi hiši literature, pa za organizacijsko pomoč. In upajmo torej, da se še kdaj vidimo na podobnih prireditvah. Želim vam uspeh pri tekmovanju, pa prosim za pozdrav na besede še 2 moja nekdanja študenta, zdaj uspešna, bolj uspešna jezikoslovca, kot sem jaz, in sicer najprej predsednico Slavističnega društva Slovenije, profesorico doktorico Andrejo Žele in potem še urednika portala Fran, doktorja Kozma Hračiča. Hvala Boža, očitno si zelo dobra profesorica, sodeč po zadnji tvoji pripovedi. No, v bistvu vsi tukaj izbrani lepo pozdravljeni, seveda tudi v imenu celotnega stanovskega društva slovenskih, torej slavistov, slovenistov in slavistov, torej stanovskega društva, slavističnega društva Slovenije. Idejna pobudnica za celotno gibanje je bila kolegica Boža Bogu Krakar in moram reči, da takrat verjetno nismo upali sploh pomisliti, da bo stvar tako dobro uspela, kot so potem lahko kolegice same postopoma priznale. No, drugače pa bi rekla takole, ne? Zdaj tukaj ta prireditev v bistvu na nek način neutralizira 2 skrajnosti, kateri srečujemo tukaj v našem prostoru. Ne? Med tema 2 skrajnostma smo zdaj mi nekje v sredini in sicer s čim. Ena skrajnost je ta, da ponavadi pri nekaterih Slovencih prevladuje, žal pri premnogih, neke vrste miselnost, da se pač maternega lastnega jezika ni treba sploh nič več učiti, a ne? Da je pač to, kar prinese s seboj, pa še malo z okoljem je to to. Druga skrajnost, ki tudi ni najboljša, je tista, ki pač zatrjuje, da pač lahko jo govorim slovenščino, pišem jo pa skoraj da ne, ker se bojim, ker vsako stvar, ki zapišem praktično, ni pravilna in bi moral obvladovati ne vem koliko nekih manj ali bolj razumnih ali nerazumnih pravil. Jaz pa mislim, da smo tukaj zbrani pa še kje, ne? Na sredini tista velika večina, upam, da večina, ki pa zagovarja dejstvo, da res človek prinese delček lastnega jezika že s seboj na svet, ampak seveda ne gre brez tega, da ta lastni jezik na nek način goji. A ne? In ga goji po svojih najboljših zmožnostih na različne načine, po možnosti na tak čim manj neprisiljen način, a ne? Kaj ti vemo že iz izkušenj, da neprisiljeni načini so tisti pravi, naravni in v bistvu vnašajo poleg obveznega znanja še veliko zadovoljstva. Tako da vam res želim vsem skupaj danes, da bi preživeli še en lep, koristen in hkrati prijeten dogodek. Ne? Tako da res hvala vam tudi za udeležbo in hvala, da se lahko družimo. Hvala Boža. Hvala tudi tebi. Prosim še kolego. Jaz sem tudi zelo vesel, da vas lahko pozdravim, ne samo v svojem imenu, tudi v imenu Inštituta za slovenski jezik, Jana Ramovša, nazovec SAZU. Veseli smo, da vas je veliko, da se zanimate za slovenščino,
da čutite o jezikovnih vprašanjih tisti izziv, ki ga človek, ki ima jezik rad, lahko začuti. Navezal bi se na Andrejo Žele, ki mi je v bistvu vzela besede iz ust. Dejansko mislim, da smo tudi v Sloveniji prestopili tisto nestrpnost do jezikovnih napak, da na jezik gledamo mnogo bolj sproščeno in da nam vse bolj predstavlja nekaj lepega, ne nekaj, kar bi nam šlo pri ostalih živce. Hkrati pa ob tem ne smemo pozabiti, da je še vedno znanje in odlično obvladovanje knjižnega jezika vrednota. Da je tisto, o čemer se boste danes merili, nekaj, kar dejansko je več, kar je dejansko lahko izziv, pri čemer seveda neznanje večinoma ni usodno, znanje pa daje o nas lahko tudi neko spričevalo omikanega človeka, ki je sproščen v jeziku ravno zato, ker ga obvlada. Na koncu bi vse še enkrat povabil tudi k še nadaljnji uporabi našega portala Fran, k tem, da nam še naprej pošiljate razne pripombe, predloge. Ravno danes je na splet prišla tudi demo verzija portala za mlajše z imenom Franček, ki si ga lahko tudi ogledate. Decembra pa bo na portalu na voljo tudi že sinonimni slovar, vezljivostni slovar, en nov narečni slovar in pa seveda vsi sprotni slovarji bodo dopolnjeni z več kot 4000 novimi vnosi. Skratka, delamo in ob tem skušamo tako uživati, kot upam, da boste vi danes. Hvala, kolegu. Naj predstavim še tretjega našega žiranta, in sicer to je dr. Blaž Šegli, prav tako bivši študent in tudi zdaj imenitelj jezikoslovec. Naj vas ne bo noč strah, on je tudi predsednik maturitetne komisije. In morda postane tudi predsednik slavističnega društva. Torej, toliko zdaj za vod. Seveda bomo zdaj začeli kar z osrednjim delom. Prosila bi Klemna in kolegico Karolino, da bi najprej razdelila tele pisne podlage za pisanje. Sara, ste že dobili.